rekla, ale, to moraš biti proti. Sem rekel, ko? Konoplja? Ne, eutanazija. Sem rekel, za ko? Je rekla, veš, zdaj bo šel ti dohteri, pa ti bo kar eutanazijo napisal. Sem rekel, veš, da ti se boš malo prehladila, pismo pa bo rekel, veš, da se ne splača se. Ne, veš, le, najprej ona bolj pesa, veš, tako. Predvsem moraš upoštevati, kakaj je publika. No, to jaz bi bolj rekel, to je bolj taka plinska enačba, veš, ono, tek, to so, publika je znotraj te enačbe in zdaj ti moraš zbrati za njih tisto, kar njim paše. Ne, se pravi, to je bolj mogoče fizika pa termodinamika, kaj pripelje do eksplozije. Ne. Tako matematik in izkušeni komik Uroš Kuzman razloži punchline ali krajše punch. Ta pomeni vrhunec vsake šale, a tudi če je slab, lahko koga nasmeji, odvisno, če šalo izvedeš iskreno. Tanja Kocman. Kaj reče pavško jaha želvo? Uj, kak hitro! Ampak simpatičen nasmeh, pa ta obraz, ki kaže tudi sramovanje lastnih besed pod navadi, potem tudi slab punchline reši. Stand-up je v Slovenijo prišel šele konec 90-ih. Andrej Težak Težki je eden izmed pionirjev te zvrsti pri nas. Kmalu potem, ko se je oblikovala skupina prvih komikov, sta s Timom Vodopivcem začela zgodbo festivala Punch, ki že 17. leto poteka na Ljubljanskem gradu. Festival ima za nastopajoče prav poseben pomen. Nastopati pred večsto glavo množico pod žarometi ni nekaj, kar se zgodi vsak dan, pojasni komičarka Lucija Čirovič. Mi nastopamo marskje, še zmer. Se zgodi, da je bar, se zgodi, da je napol beznica, se zgodi, da je dvorana, kama tri stebre, pa 15 ljudi vidi stebr, ne pa tebe. Se sorte doživiš in je fajn, da to obstaja. No. To je malo tak darilo malo za nas nastopajoče. Letos bo nastopilo 27 komičark in komikov. Gre za prav posebno skupnost, ki ima edinstven značaj. Tanja Kocman. Jaz mislim, da nas tu združuje predvsem to, da istočasno ljubimo stat na odru, istočasno pa odzade za odrom skupaj trpimo. Mi zgledamo kot totalni, kot da smo iz norišnice pobegnili, en hodi sem pa tja pa nekaj, govori sam sebi, jaz ponavadi sem, kot da me je ustna kap zadela in samo sedim, včasih si pišem oporne točke, mi hodimo drug mimo drugega in to zna biti, ko si predstavljaš, ne vem, alkohol, droge in rock'n'roll, ne, to je sama ena velika norost in potem tudi ti feelingi, ki jih lahko deliš kasneje, ko si stopil z odra, malo debatiraš, tu sem bil slab, to je bi lahko bilo boljše in fajn je, ker te ljudje ti razumejo, tako da absolutno je to super in se mi zdi, da tudi ti fantje, ravno danes jaz v takem lušnem, ne, lušni družbi, so tudi ekstremno fajn, ni nobenih nekih neprimernih zadev ali kakorkoli in se vsi zelo fajn razumemo, kar je redkost po mojem. No. Prvi festivalski večer je bil razprodan. Festival Punch ima svoje občinstvo, ki natanko ve, kaj lahko od nastopajočih pričakuje. Uroš Kuzman. Mislim, Punch je vedno eden najlepših nastopov v celom letu, zaradi tega, ker pač tukaj vedno veš, da prije poln grad ljudi, se pravi, to se šteje v stotinah, ne v desetinah, kot ponavadi, ko greš kak klub nastopat. Pol druga stvar je pa to, da to je neka publika, ki nas spremlja že kar nekaj časa, se pravi, to so ljudje, ki vejo, kaj je stand-up, vejo, kaj pričakovati in se potem tudi drugače odzivajo. Se pravi, mogoče daj, ko gremo malo v neke manjše kraje, še ni ta stand-up jim toliko znan, nas tudi še malo čudno gledajo, ne, tu na Punchu pa vedno gre pač načeloma vse skozi, tudi kaki večeri bolj črnega humorja, angleški stand-up, srbo-hrvaški, pač tukaj je nekak ta konglomerat tizga leta, kaj se dogaja v komediji. Zmeri, zadnji sem prišel domov, je rekla, Alen, počaki, jaz imam idejo, kaj če me ti zdale neseš po duš, me ti stuširaš, pol me neseš nazaj v poslo, ti greš v kuhno, narediš večerjo, pa neseš večerjo, mi dva malo pojema, ti me še malo zmasiraš, kak se tem to zdi? Pismo, me se zdi, da rabna patronažno sestro, a veš? Pr teh letih, da naj oba let trikrat na teden, dost je. Komiki na odru igrajo sami sebe, njihove šale nastanejo na podlagi tega, kar tudi sami doživljajo. Iskrenost je ključna komponenta dobrega nastopa, dodaja Težki. Mislim, rodimo radi šale, s katerimi se lahko poistovetijo.
Zato grejo šale o odnosih dobrskost, ker vsi smo v nekih odnosih, zato grejo šale o službah dober, ker smo vsi v službah. Kar je pa seveda spet tudi tukaj pomembno, je pa to, da vedno izhajamo iz sebe. Ne glede na to, kako pol obrnemo šalo, ne glede na to, koliko smo dodali ali pa odzeli od resnične zgodbe, osnova mora biti iskrena in to ljudje opazijo. Naj bodo povsem vsakdanje tegobe ali osebne stiske, Tanja Kocman dodaja, da sta stand-up in z njim humor tudi oblika samopomoči. Mislim, jaz večino, v bistvu ves material, kaj je moje življenje. Tako da to jaz mislim, da je pri stand-upu nasploh, jaz tudi, ko sem začela spremljati stand-up, se mi je vedno zdelo, da je tudi neke vrste to absolutno terapija samih nas in ljudje, ki nekak skozi humor rešujemo svoje situacije, svoje življenje, smo nekak kar naravno nagnjeni k temu, da na tak način vidimo svet pa delujemo. In če si ti iskren po mojem tudi in znaš to svoje življenje malo tak predstaviti, se nam v končni fazi vsem dogajajo podobne stvari. Od ljubezenskih do tragičnih, do kakršnih koli. In ja, ta identifikacija ljudi s tabo je absolutno zelo visoko, ker vidijo v tebi ali sebe ali svoje bližnje. Človeška nepopolnost in ranljivost ne bi smeli biti nekaj, česar bi se morali sramovati. Alen Mastnak je mlad komik, ki je svojo kariero šele začel. Njegove šale temelijo na posmehovanju iz samega sebe, zdaj pa pravi, da je odlična metoda za soočanje z dvomi in samopodobo. Mi je rekel, Alen, treba bo skušati, treba se bo v roke vzeti. Se rekel, ne morem, sem pretežek, da bi se v roke vzel. A veš, ni, ker ti se moš v ponedeljek lotiti. Ne, pokaž mi enega, ko je začel v sredo pa skušal. Ni, ti moš v ponedeljek, sam je zajeban, veš, kak se vleče do malce. Pa kaj si ti, da? Moje ime je Alen Mastnak, zdaj, da bi si rekel komik, še nisem, ampak poskušam do penzije, upam, da mi uspejeno. Pa mislim, da najbolj smešim človeka, mislim, da je to najboljš, mislim, da človek je neko bitje, z katerega največ štartam sebe, smešim, to je neka tak pocen terapija na odro. Potem pa nadaljujem vsem, kar se najdemo kot družba, mislim, da tu smo si različni, ampak so nekatere stvari, ko pa smo vsi isti, tako da iz teh nekih malenkosti potem navržem neke tematike, ki se hiter najdemo, pa se temu nasmijimo. Šale nas nasmejijo, ko se navežejo na nekaj, kar poznamo. Če imamo Pitagorov jezik, 5 evrov na kvadrat, A kvadrat plus B kvadrat je C kvadrat, na koji sem 5 evrov na boljšem? A je pretežka šala? Ne le naše znanje, temveč predvsem izkušnje, tako osebne kot tudi kolektivne. Na Hrvaško dol, ko smo imeli tovar in bitraža, mi smo postali neke doktori prava, da se zmenijo. Pošli 13-nike, smo videli, da bodo splitali ga, Oni bo pisali, tu bo v njih vam damo sem peltegi nazaj, da ga ne bomo igračme tu. Zato pomembno vlogo igra tudi jezik. Iskreni in pristni smo lahko le v materinščini. Ker številni mladi komiki iščejo navdih predvsem pri tujih nastopajočih, jim težki pogosto polaga na srce, da je prevajanje občutkov in misli na odru le dvojno delo. Slovenski jezik dopušča, mislim, to je najbogatejši jezik na svetu za nas. Nemc lahko reče enako, francoz lahko reče enako, ampak za nas je definitivno, to je naš materni jezik, položen nam je v zibko, mi znamo ogromno, bom rekel, sopomenk za eno stvar, mi poznamo ogromno protipomenk, mi lahko iz tega naredimo ful dobre šale, ki so na besedo vezane. Če gremo pa to delati v angleščini, pa čeprav zdaj vem, da mladi jim je to že skoraj materni jezik, ne, tudi zato, ker je vse je v angleščini, tudi od računalnikov do filmov, mislim, vse, kar spremljamo, se tudi jaz v končni fazi, pa tudi naučil sem se jaz sam, pa čeprav sem že skoraj 50, tudi v angleščini delati najprej stand-up. Ampak v slovenščini lahko narediš toliko več. Jaz sem nastopal v jugoslovanskem prostoru ogromno, v Zagrebu sem imel svoj klub, v Srbiji sem nastopal v Bosni, nastopal sem v Angliji, nastopal sem v Kanadi, ampak tam so šale bile malo drugačne, kakšne sem naredil prav za tist prostor, pa jih tudi, če jih prevedem, ne bojo delali tukaj in obratno, ni samo prevedeš našel tist jezik, ne, moraš tudi potem se nalepati na to, kjer si, ne. Tako da držimo se slovenščine in vem, da je težko. Treba je najprej prevesti format v svoji glavi, v jeziku, v katerem ti deluješ, ko ti pa to uspe, potem pa lahko ful dobro delaš.
In vaja dela mojstra, če mojster dela vajo. Sašo Starej je že vešč komik z ustaljeno rutino, a ni bilo vedno tako. Zihar sem, da lahko dam točko, kdaj sem začel resno delati stand-up, ker sem nastopil na Lentu, mislim, da takrat. Valič je bil tam, pa cel kup enih komikov. In pa sem jaz gledal tako, in mi takrat smo, nič nismo vedeli, kaj delamo. Mulci smo bili čist. Nisem imel niti napisanega materijala, samo ideje pa neke zadeve. In pa sem gledal Valiča tam, kaj tako imel vse napisan, pa neki highlighteri pobarvane, neke punchline, pa to pa sem rekel, kaj pa ti to? Se to ni predstava. Pa rekel, ja je. To moš imeti napisal, pa sem jaz tako, to pa ni slaba ideja. In pa sem začel pisati, pa je bilo bistveno boljš. Pa se je pa zaslužila samozavest, ker sem jo dobil s časoma. Se pravi, sred nastopa, ki imam že končne izdelane šale, kakšne idejce, mejhne zadeve včasih sprobavam, da malo vidim, kaj zagrabijo, kaj ne, kaj je fajn, kaj sem slabo razmislil. Ko to parkrat sprobam, pa se zmer tudi, ne vem, snemam ali pa vse si zapomnim, kaj je bilo, ali pa si zabeležam. Potem počas šala skozi bolj dobiva neko končno obliko in ko imam nekaj, kar deluje, takrat se zapiše, pa v tem procesu pisanja se še malo popravlja, potem pa, ko imaš enkrat, to je neka osnova, potem pa, ne vem, 10. ponovitev ti nekaj doda, 50. ponovitev ti še nekaj doda, 100. ti sploh, takrat je pa potem to zlato, ne? Z leti pa veliko krat pridejo tudi številni padci. Igralka in komičarka Lucija Čirovič pojasni, da čeprav je humor oblika terapije, je včasih na odru, ko šala ne uspe, lahko težko. In ko zabredeš v ustvarjalno blokado, je bolje poskusiti nekaj novega, kot je ventrilokvizem ali izgovorjava iz trebuha. To je svoboda, ki jo omogoča stand-up. Lucija Čirovič. Dejstvo je, da vsak človek išče enako pozicijo na svetu. Svojo pozornost, bom s temu rekla. Pa ni nade ego, ampak nek svoj, a je to zadoščenje, ali to pozornost, ali to ne vem. Vsi to rabimo, ne. Da smo ljudem všeč, ali pa da se jim zdimo pametni, ali pa lepi, vsak ima kaj svojega. No in jaz sem to dosegala, s tem svojem nosom in pojavo, v puberteti nisem bila najlepša, in sem dosegala s humorjem. Tako da meni je bilo to na nek način preživetvena veščina. S tem sem jaz dobila svojo pozornost, svoj krog boževalcev in mi je to ostalo. Še vedno je pa hudo, ko priješ do točke, da si gor in se matraš. Ker te gleda veliko ljudi in ti si ono, zelo naporno. Tako da jaz sem se sprašvala, pa sem pa dala ventriloquizem noter, pa sem preskočila. Pom, kakor da sem s tem se nekako spet ustalila. Izmenjava izkušenj in nasvetov je eden izmed ključnih vidikov za odrja festivala. Da tako nastopajoči kot tudi obiskovalci odnesejo le najboljše izkušnje, je treba opraviti težko kuratorsko delo, pove Andrej Težak Težki. Za jaz, ki delam program za Punch, poskušam vse te komike, ki recimo letos nastopajo, videti vsaj enkrat, ker tudi nastopi se med sabo razlikujejo. Včasih se zgodi, da neki komik tudi pogori v končni fazi in to z materialom, ki je prej 10-krat šel odlično čez. Tako da ful je tukaj pa zdaj namena, ne, da jaz upam, da po 17 letih poznam svojo publiko, ne, oziroma Punch publiko, ki se sicer seveda tudi menja, ampak ne tok, da ne bi sledil. In potem, ko dam kdaj na oder koga, ki ga mogoče sploh ne poznajo, vem, da bo ta tudi tih recimo prepričal. Ne. Taki so bili recimo tudi te komiki, ki so nam danes vsem v šestih, ne, Uroš Kuzman, Aleš Novak, Žan Papič, Gašper Bregant, to so bili komiki, ki ko so prvič nastopali na Panču, je bilo na men, pa takrat še na Tinu, da verjamem v njih, ne, bolj kot publika. In tako je tudi potem z nekimi, bom rekel, malo manj stand-up komiki. Ne. In tak je seveda letos tudi Cene Prevc, ki pa ga noben ne pozna kot komika. Ampak smo probali, smo tudi pomagali napisati in fant je zelo zabaven, dobro zgleda na odru in ima veliko zapovedati in jaz sem prepričan, da bo to res en tak lep dodatek letošnjemu festivalu.
V času, ko ima vsakdo dostop do zabavnih vsebin, se je treba stand-upa lotevati morda drugače. Letos bodo večere popestrili z monokomedijami in glasbenimi nastopi, tako kot pretekla leta pa bodo gostili številne tuje komičarke in komike. Ne glede na format ali jezik, bistvo festivala ostaja enako. Pot do empatije in razumevanja se lahko začne tako, da se en ali več večerov pod zvezdami smejimo skupaj.